skupni imenovalec. Ko sem prvič obiskal Jorgeja, sem vedel, da ne bom srečal običajnega terapevta. Klaudija, ki mi ga je priporočila, me je opozorila, da je, v narekovaju, bajsi, kot ga je imenovala, zelo poseben tip. Dovolj mi je bilo običajnih terapij, predvsem dolgočasnih let na psihoanalitičnem kavču. Zato sem poklical in se naročil. Prvi vtis je presegal vsa moja pričakovanja. Bilo je vroče novembrsko popoldne. Prišel sem 5 minut pred dogovorjeno uro in pred vhodom v stavbo počakal do 16:30. Točno ob uri sem pozvonil, vrata so se odprla, odsunil sem jih in odšel v 9. nadstropje. Počakal sem na hodniku. Čakal sem in čakal, in ko sem se čakanja naveličal, sem pozvonil pri stanovanjskih vratih. Odprl jih je tip, za katerega se je zdelo, da se odpravlja na izlet. Nosil je kavbojke, superge in športno majico kričeče oranžne barve. "Živjo," mi je rekel. Njegov nasmešek me je pomiril. "Živjo," sem odvrnil. "Jaz sem Demjan." "Ja, seveda. Zakaj pa si potreboval toliko časa, da si prišel gor? Si se izgubil?" "Ne, sploh ne. Samo nisem hotel pozvoniti, da ne bi motil." "Sem mislil, da imate morda delo." "Nisi hotel motiti," je ponovil in zaskrbljeno zmajal z glavo. "Tako najbrž velikokrat ravnaš." Osupnil sem. To je bil drugi stavek, ki mi ga je rekel, in imel je prav, toda kakšen prasec. Prostor, kjer je Jorge sprejemal paciente in ki mu nikakor ne bi mogel reči ordinacija, je bil prav tako neobičajen kot on. Domač, neurejen, razmetan, topu, povem baru, presenetljiv in, zakaj bi zanikal, rahlo umazan. Sedla sva v naslonjača drug nasproti drugemu in med tem, ko sem mu pripovedoval o sebi, je Jorge pil mate čaj. Ja, med srečanjem je pil čaj. Tudi meni ga je ponudil. "Lahko," sem rekel. "Lahko kaj?" "Lahko čaj." "Ne razumem." "Sprejel bom vaš mate čaj." Ustrežljivo in posmehljivo se mi je priklonil in rekel: "Hvala, veličanstvo, ker boste sprejeli moj mate čaj." "Zakaj preprosto ne poveš, ali boš pil čaj ali ne, namesto da mi delaš uslugo?" "Zaradi tega tipa se mi bo še zmešalo," sem pomislil. "Bom," sem rekel. In potem mi je bajsi dal mate čaj. Odločil sem se, da bom še malo ostal. Pripovedoval sem mu o sebi in med drugimi rekel, da mora biti z mano nekaj narobe, ker imam težave v odnosih. Vprašal me je, kako vem, da je težava v meni. Odvrnil sem, da imam težave z očetom, mamo, bratom, s punco in da sem zato očitno kriv jaz. Takrat mi je Jorge prvič nekaj povedal. Sčasoma sem spoznal, da bajsi ugajajo pravljice, prilike, zgodbe, aforizmi in prispodobe. Po njegovem mnenju lahko stvari spoznamo, ne da bi jih neposredno izkusili, le s pomočjo jasne, simbolične predstave. Pravljice, zgodbe ali anekdote, je trdil Jorge, se nam bolj vtisnejo v spomin kot 1000 teoretičnih razlag,
psihoanalitičnih pojasnil ali strokovnih analiz. Tega dne mi je Jorge rekel, da sem morda res rahlo neuravnotežen, a je hkrati dodal, da je moj sklep nevaren, ker moje samoobtoževanje ne temelji na dejstvih. In mi je povedal zgodbo. Zgodbe je vedno pripovedoval v prvi osebi, zato nikoli nisem vedel, ali jih črpa iz svojih življenjskih izkušenj ali pa so plod domišljije. Moj ded je precej pil. Najraje je imel turški raki. Pil je raki in mu dodajal vodo, da bi ga razredčil, a se je vseeno napil. Nato je pil viski z vodo, pa je bil vseeno pijan. Tudi ko je pil vino, razrečeno z vodo, je bil pijan. Nato pa se je odločil, da se bo pozdravil. In je nehal piti vodo.